Namreč, jaz sem 20 let, kar sem padel v področje, ki se imenuje biologija gradnje. Prej sem delal na veliki firmi, tudi v objekti v tujini, tehnologije, velike poste, komercijal, gradbeništvo, tako dalje. Potem sem pa zvedel za področje, ki se imenuje biologija gradnje. Tam namreč izhaja vse, kar je danes trajnostno, ekološko in tako dalje, tako da potem morda malo zaznali to. In takrat sem v bistvu bil nazaj srečen, ker sem gotovil, da obstaja lepo gradbeništvo. Ne samo koliko kubikov betona, koliko kubikov opeke, koliko ton železa, ne, komu kje prodamo in kje zaslužimo 5% razlike, kar je v tem velikem gradbeništvu običajno. In sem tudi obstavil tudi lepo gradbeništvo. En del tega boste videli morda na koncu v nekaj ilustracijah, nekaj objektov, ki sem jih v bistvu teh letih delal. To, kar danes vsi govorijo, da mora biti trajnostno, ne trajno, ampak trajnostno, to so nas učili, da moramo postrojenstvo razlikovati, ker trajno je lahko vse, ali pa nič. Trajnostno je pa v tem kontekstu, okolju, ljudem, družbi, denarnici bolj prijazno. Sem jaz strno v te, se vidim zadaj tudi vredo, so dovolj veliko črpe. Mislim, jaz skrbno v te skupine, pa bom šel kar skozi, največ. Ali ste navedena, pojma resno sproti, zdaj se soočil že kot študentski aktivist, ki je tudi že strokovno drugače predlagal nekaj v polje bolj prijaznega. Mi smo vedno rekli, vi ekologi ste proti ekonomiji, vi ste proti razvoju, pojdete nazaj v Lukne in tako dalje. Bolj sem seveda raziskal hitro, odkot te besede izvirajo. To bom povedal v prvi teve dneji, potem v nekaj okoljskih značilnosti materialov, osnovni parametri, to je tudi v brošuri potem navedeno, ampak to, da veste, da ni vsa, namreč mi pri Slovenskem združenju za trajnostno gradnjo, Irena je sekretarka, jaz sem zdaj slučajni predsednik, pa nas je kar dosti. Mi probamo slovenski prostor prenesti to, kar so že seveda ugotovili tudi drugi, da ni samo ekologija, ali pa trajnostnost to, kar je varčevanje z energijo. Ampak je mnogo več. Tako da tu je potem ti parametri, kaj je več od tega. In bo jaz sam dodal še plive na zdravje, ki so v te kriterijih za trajnostnost po Evropi, ki jih tudi v Sloveniji nekako prenašamo, morda vzeti še malo preveč rezerve. Tako da je to malo večje pride tudi v zdravje, ker mislim, da vsak načrtovalec in vsak investitor v bistvu seveda si pa želi tega tudi v svoji stavbi. Mnogo več, kot je pa to do zdaj priznano v glavnini teh ukrepov. Evo, pa gremo kar skozi to prvo. Na katero ste to že morda videli, jaz sem polo gotovil, da ti pojmi obstavljajo seveda sami po sebi zelo dolgo. Oikos, dom, hiša, posestvo, gospodinstvo, gospodarstvo, v klasičnem smislu grških držav. Je pomembno točno to, oikos. Oikija, oziroma ekija, to se izgovarja ekos, ekija je v bistvu hiša, v grško še danes. Logo znanje veda in z tega je nastala skovanka, sicer v 20. stoletju, ekologija. Veda o domu, posestvu, gospodarstvu, gospodinstvu. Ta beseda ekonomija pa obstaja že časov Aristotela, 2400 let nazaj. Ekonom je pa spet kored besede oikos, dom, posestvo, enako poprej, nomos, pravilo, zakon. V bistvu, da našem pogledu, absolutno je ekonomist, ekonom, izvajalec ekologije. Koredni besed. Še 2400 let imamo to pred očmi in smo se nekako spremljali, da to ni res. Toliko morda samo za začetek, za eno tako lucidno ilustracijo, preko vseh ostalih vidikov, kot pa že sami poznamo, povemo, da pametni gospodar za najmanjše potrate ima najboljšo gospodarstvo, najboljšo ekonomijo, pridemo spet do istega. Tako da ne bi več o tem, imamo to temo drugače eno malo daljše predavanje. Toliko za izziv, skratka, moja trditev je, da je ekonomija zgolj podejanje ekologije, pa s tem se seveda strinjajo tudi profesori na ekonomskih fakultetah, na makro ekonomiji in tako dalje, čeprav sem pred 15. in 20. leti slovenskih niso s tem strinjali, danes se že strinjajo. Evo, zdaj grem pa na, to sem samo povzel, kar sem našel, da ste v bistvu že v teh koncih počeli tiro projektu CIPRA, skratka Alpskega društva za trajnostni razvoj. Samo sem naštel, našel sem kaj je bilo že nekateri dokumenti obdelani. Tako da tistega nisem ponavljal,
grem pa zdaj naprej. Kaj pa še vsebuje pojem trajnostno gradni material? Poleg zgolj varčevanja z energijo, je pa morda najbolj razvidno na tem. Če smo v Sloveniji uspešno plasirali varčno gradnjo, pa še različne te nivoje, ki so, se v bistvu vedno vrtimo samo okrog tega. Faza uporabe. To, da zdaj vsi predavamo vrtce in šole in bolnice in lastne stave, da bomo zmanjšali uporabo energije, se vrti okrog tega, v fazi uporabe. Energija, ki jo plačujemo zdaj, ko smo v hišah. Seveda pa se tu ne končala ta energija, pa bom kar ilustriral. En podatek izpred 10 let je približno tak, da za eno privarčevano kilovatno uro, če jo privarčujemo za stekleno volno, potrošimo za to 3 kilovatne ure. Čez kameno volno 6 kilovatnih ur, čez polistireno 12 kilovatnih ur, čez ekstradirane polistireno 20 kilovatnih ur, čez poliuretano 50 kilovatnih ur. Se pravi, sploh ni vse eno, s čim izoliramo, da bomo prišparali 1 kilovatno uro. Eno vidikov, ki je poskrit izven tega. Kje je vzet material, kako je narejen, kako je transportiran, grejen, kako ga potem posranimo. Skratka, cel življenjski krog materiala je tisti, ki vsebuje neke energije. Jaz sem dolgo rabil, da sem pač slovenskim kolegom, ki so bili na Dušnici, poleg tudi ekološka gradnja, rekel, ovče volno vozijo večina v Evropi iz Avstralije, ta sve ne mora biti ekološka. Imate bil tu polno doma. Ali pa eni materiali prihajajo zelo daleč, ne sveda je ta transport tisti, ki je kriv. Potem eni materiali rabijo že za zajem. Naprimer, tisto, kar je odpadno v plavžu, je v plavžu potrošilo zelo dosti energije, zato da se je nekako vina stavila. Žlindra, ne? Skratka, podarek je pri trajnostnosti, da zajemamo, če se veda cel krog življenja materiala, konstrukcije, stavbe. In na to je potem vezano, to, kar bomo nadaljevanje še pogledali. Skratka, trajnostnost je mnogo več kot zgolj varčevanje z energijo. Ker lahko v bistvu vso energijo, ki jo prišparamo, ali pa 10-20 več potrošimo, zato da smo proizvedli pri hrani. Potem je to vse skupaj seveda prišli v početje. To so kaj osnovni indikatori. Skratka, poraba primarne energije z neobnovljivih virov je že en vidik. To bom zdaj samo naštejem, potem bo pomalo opisani. Ti so namreč v tisti tabeli s podatki za materiale zajeti. Ti indikatori se nahajajo v bazah podatkov Avstrije, Nemčije, Britanije, Danske, Francije. Zaenkrat ima vsaka država neko svojo bazo, se podela na tem, da bi poenotili na evropskem nivoju. Mi pa v Sloveniji pač poskušamo prenesti, zagovarjamo nemški sistem, ki je avstrijski, je v bistvu kopija nemškega, ker smo najbolj vpeti s standardi v bistvu do to področje, vi ste morda malo bliže Italije, ampak to je enake vire, enake materijale. Ki so v bistvu lastniki, podjetji, ki proizvajajo te materijale v tem srednjeevropskem prostoru, ponovadi isti. To jih bom samo naštel, potem je prava primarna energija za obnovljivih virov, izraba abiotskih resursov, to so pa neke enote, pozneje nadaljevanje naštel, mislim, opisal potencijal, to pa je gredo, zima koliko predstavljamo to pogrednim učinkom, to pa je zdaj preskočilo. Mislim, še to včeraj korigiral, se pričujem, to mora biti tule. Potem nekaj vpliva na ozon v zgodnem delu atmosfera, v srednjem in zgodnem delu, nekaj pa vpliva na potencijal zakisanja, se pravi, kako se zakisuje ta voda, zrak, v našem življenjskem prostoru, eutrofikacijski potencijal, če pa to mora tako nabrav, ker je to. Drug format je zdaj. Gremo skozi po posameznih. Vedno sem dal pa šta pa izraza, ki se pojavlja pa v bistvu v literaturi, ker še ni slovenskih podatkov nimamo, razen zdaj ta preločni problem. Prvi tak, skratka, primarna energija, tista, ki je bila vzeta iz zemlje, ali nekod, nepotvorena je tisti podatek, ki je ključen pokazatelj, kakšno potrato povzročamo na planeta Zemlja, zato da s to energijo nekaj proizvedemo, celim tistim krogom. To so te osnovne
surovine energetske, potem imamo obnovljivi viri, to kar pač dal časa, traja, veter, voda, sonce, biomasa, to se tudi prikazuje kot pri vsakem gradnem materialu in potem, ko se materijal sestavi konstrukcija, ima ta konstrukcija, na primer stenski element, okno, kvadratni meter strehe, seštevek parametrov z teh, mislim, seštevek količin iz teh parametrov. To sta ta dva dela, potem je abiotski resursi, se pravi nežive surovine, to je enota v kilogramih antimona ekvivalentno, kot ker antimon se pojavlja v rodninah, marsikje, kot spremljajoči sestavni element, so se v svetu dogovorili, da se preko njega lahko sledijo, koliko pa nežive narave mi v bistvu spremljeno gradimo materijal in s tem odzavljamo za večno iz zemlje, iz neživega ozadja. In neko obdobje je dogovoreno 500 let opazujejo, v bistvu v tem času bo verjetno že kaj drugače, čez bivanje, čez drugače in tako dalje. Skratka, to je en od pomembnih pokazateljev. Profesor Sovek, doktor enega inštituta v Nemčiji, je ugotovil, ki so se ugotovili, da mi, če hočemo vse obstoječe stavbe, ki jih imamo že, trajnostno prenoviti v svetu, imamo približno za 20 let delo materijala na svetu. Več materijala ni na tem planetu. To še noben ne rekel. Zato jih, če rešite tudi v tem, kako zmanjšati porabo materijala. Tako hočem reči, ta podatek je zelo relevanten. Seveda to ne bo tako hitro šlo. Ampak če bomo računali, da bomo zdravo gradili stavbe, ki bodo zelo varčne, zelo trajnostne, te, ki jih imamo na svetu, bomo prenovili v tej materijali, da ne bodo povzročile potrate, ker jih je veliko, večji delež, sploh ni toliko mineralnih snovi na tem planetu. Daleč od tega. To so resni izračuni, tega to ni nekaj kar tak, ne nekaj zdaj, nekdo se nekaj zmislo. Do tega pride na 20-15 let, ko se zelo realno spoznanje. No, potem je potencijal dobro gledanih učinka, to še najbolj poznate, verjetno skratka učinek iz rastlinjaka, ko sonce pade na površino, spremeni frekvenco, ne morejo videti, ker so neki delčki v atmosferi, v bistvu, ki jih absorbirajo in vedno bolj povzročajo pregrevanje atmosfere. Seveda ta potencijal je najbolj znan, mislim, ta parameter. Morda je to malo manj znano. Vse preračunavamo na ogljikov dioksid, metan, 23 ure so kot ogljikov dioksid. Z tega prijemo hitro do tega, da je tisto največji krivec za to pogrebne učinke na svetu je že goreje. Ne stavbe. Promet je drug, prvi je to že goreje. Ker se največ metana leti okrog proizvodnih procesov v živinoreji. Tale je še zmed šokanten podatek, ampak na srečo tega ni tako dosti. Ampak, naprimer, skratka so pri proizvodnih elektronik, na magnezije se sploša ta hexafluorid in v bistvu ima toliko vratni učinek kot vse dva, ampak skupni učinek tega na planetu je ni celo 7% samo vse to dovedenih učinkov. Ampak toliko, da boste vedeti, skratka, postavljajo te različni učinkovalci in vsak ima neko svojo lastnost. Tale je v bistvu najboljša. Vodna para. Pak, če bi smo pričali s temi verjetno povečanimi deževi, je pa točno to, povratna zanka, več pare, več to pogrednih učinka, spet več pare, spet več to pogrednih učinka, spet več pare, in je povratna zanka, ki sama sebe generira. Tako da v bistvu, zaradi tega, kar je menda človek podočil, pa kar zemlja za samo počne, je voda, para tista, ki priliva, v tem primeru, vodo na vodo, gorivo na krog. Potem je potencijal izgradnja ozona v stratosferi. To je tista zgodnja ozon, skratka, za kateri jo vemo, da povzroča kožnega raka. Tam to lahko priberete. Ekvivalent je R11, to je ta ena od hladilnih tekočin, ki se je nekako spuščala, ki je skorevala v atmosfero, ki je že nekaj časa ni. Kar so v letu sjavili, da je prvič se ozon nazaj povečal, za nekaj procentov, ampak seveda ta potencijal tudi je treba po vsakem materijalu vrednotiti. Potencijal za kisanja, ekvivalent je žveplo dioksid, kar koli mi počnemo, pada nekam in seveda gozdovje že 30-40 let so v Evropi precej na udaru. Neče se več čuli, ampak tam nekaj 75-80 naprej se mi zdi Britanija toži, ne, Norveška toži Britanijo,
ker so vsi gozdovi na Norveškem zakisani, zato ker je iz termalne ekran Veliki Britaniji ves dim nesel na Skandinavijo. To je tožba že 35 let stara. Tako resno se te zelo, pač imam piha gor. Tako da v bistvu zakisanost je zadeva tako voda, prst in vse ostalo. S tem je povezano marsikaj tudi v gradbeništvu, kot povečana korozija, škoda na fasadah. Ta parameter je tudi tisti, ki ga bomo kmalo morali preračunavati, pa že. Eutrofikacijski potencial, fosfor. To pomeni prehranjenost, preveč hrane pride v naravne krvotoke. Kot tovarniški plini, ki odpadne vode, gnojenje in tako dalje, to je potem mehanizem, ki se dogaja, povečan rast tvarne vode, manj svetlobe, manj fotosinteza, manj kisika, manj življenje in tako dalje, manj hrane. Spet ni vseeno, katera tovarna, kakšen izolacijski ali gradbeni material proizvaja, na kakšne učinke, povzroča tudi to. Med drugim. Torba ozona pri tleh, ta je bolj urbana, ki je bolj urbana. Ko sonce sveti na poleti na asfaltirane površine, pa je tam polno dušikovega oksida, pa CO2, ne, od izpuhov, se spremeni nekaj ozon, ta je tak je dražje dihala, povzroča težave na dihalih in na pljučih. Vse vpliva pa tudi na vegetacijo in tako dalje, spet na življenje. Tako da tisti ozon zgoraj rabimo, tega spodaj pri tleh ne rabimo. So dva različna ozona, mislim, vedno O3, ampak pozdravljam primer. Ampak je v bistvu ta ozon pri tleh nezaželen. No, zdaj gremo na tretji poglavje, znači v uvodnem delu zdravje. To je tisto, kar res doda, poleg te trajnostnosti, ki je že formalizirana v tudi tistem priročniku, pa ki je že v nekih bazah podatkov, pa v sistemih vrednotenja trajnostnosti že zavedena, bi jaz vam malo več tega še povedal, zato da boste pač mi več od tega, če sem že prišel, pa vsak po svoji vesti ne to uporabo, razmišlja, raziskuje. Skratka, sindrom bolestne gradnje, ne, to so tile pojme, ki sem navedel, pa imam zdaj skar skozi njih. Sindrom bolestne gradnje je Svetovna zdravstvena organizacija že po 84 dovedla kot uporabno kategorijo. To, kar so se s katerimi nami prepirali dolga desetletja, da elektromagnetno sevanje ne škodi, ne, od predlani je potencijalno kancerogeno, od druge leta bo pa se zanesljivo kancerogeno, v kategorizaciji Svetovne zdravstvene organizacije, kako prije poznajem. Tako je pa tudi s tem. Ampak gledajte, že 48 leta, takrat je bil podatek, da je 30% vseh stavb imelo slab zrak in da v bistvu se od tega pač ene bolezni pojavljajo, tiste, ko so tam naštete. To sem dodal sam, to še morda niste čuli, ampak multikemijska občutljivost. Nemčiji imajo združenje, članov ljudi, ki se borijo za to, da bi se to priznalo kot bolezen in jih je 8 milijonov registriranih. Od 80 milijonov prebivalstva je 8 milijonov ljudi, ki ne vejo, kako bi živeli. Tekstil sintetični in draži kožo. Hrana iz trgovine in draži prebavila. Vse jih draži. Tako so občutljivi, da ne vejo na kaj in je zelo hudo to. Ne? In to zdravstveni sistem ne priznalo kot bolezen. Ker potem bi se morali marsikaj spremeniti. 8 milijonov jih je, teh ljudi se predstavljati. To sem bil na konferenciji za biologijo v gradnje, pred 3 leti je predsednica to predstavljala in mislim si nikoli predstavljala, da je to ima tako grozljive dimenzije. Skratka, to je civilizacijska bolezen, stavb, prehrane in vse je druge. No, ste prebrali krivci, tale kriteriji, ne, po angliško tako, po slovensko tako, in pa to je skupno, to je total skupno, ta je uradno v sistemih vrednotenja trajnostnosti stavb kot podatek, pomeni, da vsak projektant, ki načrtuje neko stavbo po principi trajnostnosti in tudi po zakonu zelenih javnih naročilih, kot priloga stavbe v Sloveniji že velja, je ta kriterij zajet, je potrebno predvideti, kateri bodo materiali s kakšnimi izpuhi teh hlapljivih snovi v stavbi, da ne bomo presegli tistih nekaj delčkov na milijon, seveda pa pozneje treba to tudi zmeriti. Tako, tako ko imamo zdaj teze o potesnosti po zakončanju stavbe, tako bo kmalo tudi meritev hlapljivih organskih snovi. Ne samo to, da vam na zmerju pri izračevanju napravi, kako hitro betne, kako hitro piha, ne, pa če imamo prašne delce in tako dalje, ampak bo tudi to obvezno. Namreč v stavbe je lahko zelo veliko, same veste, vseh kemikalij emisij.
toliko morda v tem prvem parametru, pa tem prvem področju, potem je na drugo uradno, tako imenovano, onesnaženje notranjega zraka, ki tudi vpliva na zdravje. So pa ti učinkovalci, malčne plošče, nekoč danes začne, že kakih 20 let, ne, so bile potencijalno radioaktivne, ne vem, če veste, kako se proizvajajo malčne plošče, zakaj so sploh nastale. Pri termo ali trakah so želeli ulovit žrtvo. Ga lovijo z apnencem. Apnenec po žrtvo je mavec. To je produkt reciklaže ali pa filtriranja kislih izpuhov iz termo ali trak. Tako smo prišli do malčnih plošč. Ko so pred 30 leti kurili še vsot v Evropi s cenenimi in slabimi premogi, ki so bili pod radioaktivni, so bili tudi malčne plošče, katere radioaktivne. Dalo nazaj, potencijalno pisno kdaj, kje katera termoelektrarna s čim kurila. V Sloveniji mislim, da tega ni toliko, so pa blizi dake, seveda Žlindra, po Estri in Žlindru so bili pa pogost primer, vem za na Gorenjskem, Mariboru, Celju. To je ravno, ki lahko uhaja. Prašen delce to poznamo, malo se kjer je, kako pridejo, ne, se ozrače, potem seveda slabo izgorevanje in pa en kup tega na tisoče in tisoče vse mogočih smrdov, morda tudi nezaznamnih smrdov. Kje je fenomen nezaznamnega smrdu? Se spomnite še 15-20 let nazaj, novo pohištvo, lakiran parket, ne, smrdel je pohodič, pa sem rekel, dajmo 2-3 tedne počakati, da se prezrači. Človek se je navadil na to in je potlačil zaznavo. Ni se tisto prezračilo dokončno. Ker Iverci je smrdelo po formaldehidu, dokler je lepilo državo v Iverci. Ko je Iverca razpadla, več ni bilo formaldehida. Človek je ta fenomen in potlači zaznavo, da ne voha več. Pa to ne pomeni, da ne deluje. Enako je bila s krupom. Na krup se ne moreš navaditi, samo zatreš ga. V bistvu ti pa na dihalih, pa na srcu, na podzavestnem delovanju telesa, na teh novih, ki pa še naprej povzroča noto. Tako da, enako je zvonjavanje. Ko več nekaj ne vodi, ne vohate, ne pomeni, da tega več ni. Danes, nekoč, morda samo preletite imena, pa bote videli, v čem je štos, pogrem naprej, skratka, danes se mar se zvonjavanje. Ampak, morda danes je že spet bolj to, ne, tako da sem morda krivičen. Ampak en kup teh stvari je bilo, tale je bil, naprimer, tako značil, že 15 let je povedal, vseh začinnih sredstvih za les je bil lindan kot fungicid. Hudo nevarno. Ampak so znotraj zunaj vsi mazali s rodincem po zmešanju, pa so odjemili težave po vsem svetu. Se spreminja industrija zelo in tudi slovenska industrija ima zelo dobre produkte, da področijo bar in vsega. Skratka, samo za nasprotje, kaj lahko obstaja, oziroma kaj je in za kaj se lahko odločite. En vidik je pomembne vlaga v stavbe in materijale, ki se dogaja zdaj predvsem pri varčni gradni, to se dodalo, ki smo ga za vas, ki nijam, ste tudi seveda vsi povezani nekako s temi investicijami, projektiranjem, uporabo objektov. Če imate subvencijo za zelo varčno šolo ali pa vrtec, pa morate 3 leta dokazovati, kako ste toliko, tako malo pokurili, kot ste predvideli. Če zgradite novo stavbo v mokrem postopku, boste zelo težko to dosegli. Običajna stavba, napisano, pravi 35 in več mesecev. To je hiša, peka, vertikalne vezi, polmontažni strop, umeti estrihi. Relativno suha tehnologija. Če samo betonirate, imate 70 let čas za sušenje. Skratka, ugotovili so, da tako imenovani pasivni objekti, prvo zimsko sezono potrošijo dvakrat toliko, kot je energije, kot je zračunano, drugo sezono, morda pol manj, tretjo sezono, pa še malo manj. Pomaga predvsem kontrolirano prezračevanje. Ampak niti približno ne možete dosegati tiste številke, uporabljate enkrat več toplote za to, da izparevate blago iz objekta. To je velika past. Morate pa 3 leta dokazovati, da je subvencija upravičena. Kaj, če bo to nekdo ugotovil, da niste porabili tako malo energije, pa bodo morali subvencijo vračati. To se lahko zgodi vsem javnim investicijam v Sloveniji, ki so pod tako zasnovanjem rasti, so bile sofinancirane. Jaz sem namreč tako videl, pred leti so bili vrtci tako financirani. Pa upam, da smo to uspeli potem pri razpisovalcu že spremeniti, ampak skratka, začetna vlaga je pomembna. No, vse to se zdaj tako vse prebrali, da gremo naprej. Ta vidik ni nikjer zaveden,
Ampak zavedajte se, da tisto, kar mi računamo v gradnem fiskalnem računu, je teoretično, ampak na koncu, ko se vlaga v ravnovesje. Predtem pa je 3, 5, 7, 8, 9 let, 10, odvisno, kdaj ste se vselili, kdaj je bilo narejeno, kako uporabno gre, in tako dalje. In se lahko čisto vse, kar smo projektirali, poruši, če se tega ne zvedemo. Prometna svetloba za šolske objekte, za javne objekte, zelo pomemben segment, ki ni reguliran, to je trajnostnost stavb, ampak samo za porabo energije, pa svetila v celotnem življenjskem ciklu, ampak gledajte, ta vidik vam hoče svoja zavedarska degrada, kjer so vaše žarnice. Tole je spekter vaše žarnice, te, ko jih zdaj probamo ukiniti, te najboljše, ki jih zdaj ukinjamo. Zgore je dnevna svetloba, no to je spred, to je dnevna svetloba, sončna, ne? Z temi barvami, to je tako imenovana žarnica s polnim spektrom, ki nekako zasleduje to, ampak nekatere izstopajo zaradi tehnoloških pač handicapov. To je tale paka, ne, barna cena, malo drugačna od teh, tukaj nekaj manjka, pa tule nekaj manjka. To je sijalka žarilno nitko, ta stara. In pa, ja, to je to isto. Ni vseeno, katera luč je, mora biti, povem, da je D-vitamin in čutek za elementne intrige na pravi je D-vitamin, to področja modre del svetlove. To je eno in za take objekte je smiselno dati tako glavne polno spektralne žarnice, tudi srcevne, vseh vrst, pašajo vse isto, to v trgu obstaja, samo sem nekoliko draže. In pa imajo preduševno magnetno sevanje. Namreč te žarnice, vedno ko se štarte prižge, pri 50 Hz je en impuls, če bo pokazal spektr magnetnega sevanja, je zelo močan in zelo razveren. To seveda tudi pozavestno draže naše živčeve, pa občutenje. Tako da, varčne žarnice, te polno spektralne so in varčne, in imajo preduševno magnetno sevanje in polno spektr svetlobe. Zato je učinek na zdrave mnogo manj škodil, ker čisto vse poškodi. Tako manj škode je na zdrave, večji delovni učinek, večji učinek v šoli, v vrci, tako dalje. V osnovnih prostorih so, kjer se ljudje zadržuje dva časa. Tako svetloba je pomembna. Tu bom samo omenil, te imam tudi lahko dve uri, predavljam sevalna okolja, neke frekvence. Če se tudi še 15-20 let nazaj trdili, da iz vesolja nič ne prihaja, pa da zem nič ne prihaja, zdaj se hvalimo s tem, da to slovenski znanstveniki merijo v Meksiku na tistem observatoriju, to vse obstaja sada, ki to že iz 100 let raziskujejo. Skratka, naravno se varno okolje prihaja zem na vesolje, to so elektrika in magnetna in pa seveda gravitacijsko, kot samo po sebi, in pa vsa tehnična sevanja v našem delovnem in valnem okolju. Ne bom šel podrobno, to morda samo kot ilustracija, ena od teh zanimivih, vir je resen, vsi te viri so resni, nekaj, to ni neka špekulacija. Vidite, primarno pol do 30 Hz, neko polje izmenično, ki se je pojavilo na planetu Zemlja, ki prihaja v stavbo, pa samo pogledamo propustnost. Koliko odstotkov tega, kar je naravno za naše okolje, kjer smo se mi razvili kot bitja, prihaja skozi stavbo, v kateri mi bivamo. Če bivamo 8 ur po noči doma, ko spimo pa še 8 ur, v delovnem času ste že dve tretjine v nenaravnem okolju. Če beton najbolj zastre, to je situacija, da sem rekel na golu, če bi bili v naravi, to, kar hodim v živo. Je taka propustnost, odvisno od frekvence. Naslednje je montažna lesena hiša, to je opeka, skratka, lesena hiša, napečna hiša, idealna. Masivna lesena hiša, že manj, avto, še manj. Betonski objekt, bunker. Toliko, vseh teh sevanjih obstaja na ta način prikazati tudi na zdravje, raziskave že tam od leta 1920 naprej, polno tega obstaja. Tak, jaz lahko pač odprav, koliko sem že porabil časa. Ne bomo predolg. Gremo na materijale. Tu sem popolnjavali znamen prisotni slovine. Osnovna delitev je seveda, zdaj bom malo več teh materijalih, ki jih pač vdevamo v svojem okolju odprej, ki se tudi današnji produkti pri nas pojavljajo, kar se nekaj že pri nas seveda tradicionalno izdeluje,
pa nekaj, kar bi se še lahko vzima, kar je zdaj povoje, kot je že nekaj nastavljeno. Domnevam, da večino tega poznate, pa vse poznate, skratka, mineralni materiali so večina ti, ki so več ali manj z regionalnih surovin, tudi imamo rastlinske materiale, kot izolacijski ali pa neki dodatki in pa tu sem izlučil pač samo ta te dve skupine, ker ste najbolj pogosti kot olja, kot osnove za barve, za impregnacijo, za kakršno koli impregnacije in ne vem, tekoče gradne materijale. Ja, na vsega, jih je lahko še več, če bi šel bolj podrobno, obstaja tega še več. Nemčije že 15 let proizvajajo izolacijo iz ekspandiranih otrobov. Mislim, polno tega, en kup ekspandiranih mineralnih snovi. Ovčjo volno, kot ena abadina rastlinska surovina, ki je v bistvu zelo pogosta kot gradni material, bela, siva, ta je naravna. To sem samo zakazal zato, da pač v tem segmentu tudi nekaj obstaja. Ovčjo volno je nakar dolg proces in kar relativno močan okoljski vtis, če hočemo dobiti belo, beljeno in dezinficirano in impregnirano izolacijo. No, povem pa en tak hiter pregled materijalov danes. Tega je preveč, da bi jaz to vse strnil, v 40 minut za to naredim tako kolaže. Slama je ponovno aktualna, to je posod prisotno, kjer je poljedelstvo, vredno to že se čuli, poznate, od pokrivanja do polnjena sten, do tkanja z blatom, a pa z mlekom, a pa s cementnim mlekom zmešane slame, tkanje v konstrukcijo. Do takih izdelkov, to smo razvili v prilekiji prefabricirano proizvodnje montažne hiše, to je prva hiša, ki je kolega postavil, zdaj uspešno to počne naprej, avstrijske Koroške. Tako smo zbasali dvale notri v okvir, povezali, postrigli, pravi, da bi še sestavili hišo. Skratka, dogaja se marsikaj. Tu zdaj, morda, da ne bo ste mislili, da jaz vsega ostalega ne poznam, ne počnem. Tisto, kar poznate, pa počnemo na EOPK, beton, železo, vse ostalo, ne govorite, tisto, ki sem zdi, da je samo umel. Jaz odpiram to, kar je dodatno, ne bi bila delati primerjal, niti je rekel, ne slabše, ne boljše, ampak parametri okoljski, vsak po svoji vesti, potem lahko se stavi tisto, kar pri posameznem objektu želi. Tako da v klasiki jaz ne bom govoril, ampak toliko, da ne boste mislili, da je samo to je trajnostno. Postavlja tudi uradno certificirane trajnostnostni betoni, ki imajo za 70% manjši odtis okoljski. Zato, ker pač nekoč smo to že imeli, ne bih stavili, zdi, da se še spomni, da je šljaka, šljaka je žlindra, zdaj je to šljaka izraz iz angleščine in sicer se imenuje slag, slager, slag concrete je beton za žlindro. In tam nadomestijo minerale, peske, skratka, z žlindro iz visokih peči, ki se šteje, da je v svojem življenjskem ciklu proizvodnje neke kovine, odigrala svoje vlogo in stranske odpadne, prihaja v beton z nultim okoljskim vtisom, razno transportno v danih dan. Pomeni, da beton razbremenim okoljskega vtisa. To je spet ne tri, ki si ga zmislili, ampak na ta način, če meš, tudi se razvija tehnologija pri betonih, pri polistirenih, pri mineralnih okoljah, pri vseh materijalih, ki jih poznamo, pa morda, pa mislim, da so okolji manj prijazni, so bili do nedavnega zelo, so zdaj mnogo boljši, ker čisto vse proizvodne, bomo rekel, verige teh glavnih proizvodcev materijala imajo že okolju prijazno proizvodno linijo tu narejeno. Samo trg, koliko to prizna, koliko zahteva, potem oni pridejo s tistim materijalom. Tako da, jaz vam prikazujem to, kar je morda zanima malo manj znano, pa da vas malo zmotiviram, da bote malo bolj širino šli, pa morda bote pa tudi se nadušili na čim tem. Evo. Jaz sem pač moral imati z naši konce moje objekte, ker da v tej vaši kraji nisem nič delal, ampak domnevam na hiše s polnih koncev tudi. Pa to je bila nekoč tradicionalna lega, pa izgradnja hiše, tkanje med Bruna. To je nekaj projekta, kjer smo ljudi učili nazaj delati naravno gradnjo. Iloca preko Brun,
5-5 smo podali regionalno paško posilec, ko smo poravnali, evo pa regionalno mrežo letel, Trstika preko, ometi preko Trstika, Trstika kot štukatura od znotraj, posilec zameten. No in pa da ne bo vse samo neka eksotika, tako lepa hiša je iz te tehnologije nastala. Zdaj en prijatelj, ki smo pač pomagali to napraviti. Marsikdo pa misli, da potem samo z teh materialov pridejo neke čudne spacalne hiše skupne, pride lahko čisto enake hiše kot se od teh sodobnih ali pa nedavno sodobnih materialov. Konoplja se pojavlja ponovno kot aktualni material, ki je zboženi 20 let, je prisotna v Evropi pri nas tako komaj zadnje leta. En kolega iz Slovenske Bistrice se trudi te delce mešati z betonom, ozadnom pa hat v paš in nastaja tako imenovan beton, ne, iz cementa s konopljenim vlakni. Po angliško je to hempcrete, po francosko pa se ne spomnim, po francosko to tudi uporabljajo. Mogli da iskati konoplja, odlična rastlina, dobimo vlakna, dobimo lesne ostanke, ko se stebla tarajo, izvlečemo vlakna, lesni del pa se imenuje bezdir. Ta je tudi uporabna. No, to je ta stebla, ko v bistvu je godna za obdelavo. Izolacijski material, leta 2004, podjetnica leta, ena gospa v Nemčiji, ki je naredila celo verigo od velike proizvodnje konoplje do lesnega izdelka. To že dolgo glavo, ne, starka. Podjetnica leta z tem produktom. Vete, to je morda zanimivo. Pri vseh, ki delate hiše z brum, treba nekako tesniti konopljeni trakovi, lanerni trakovi iz bobaža, so kot tesnina. Primerno. Lan, ne vem, če je posočil, bil lan, da je morda niže dol. Ja, je bil lan. Je bil. Pri nas je to nekako zaradi turizma nazaj negujejo in nekaj hektara je že vsako leto posejanih in tako lepo cveti. Pri konoplji in pri lanu je menda postopek tak, da lan se puli, konoplja se reže, ne? In se potem položi za 5-6 tednov, da deš na moči. Ko deš na moči, temu se menda reče po slovensko godenje. Nisem našel regionalnih izrazov, pri nas ima en drug izraz, ki je prekurski. Potem je to primerno za obdelavo. Takrat se shrani vlakna, izolacijski materiali v ploščah, različnih vidikih, spet zlanu se da naši kaj narediti. V Avstriji Waldviertel, to je od Dunaja levo, od Dunaja je proti Moravski, iz Togorata poboče, kjer nič ne raste, so bili najboljši proizvajalci lanenih produktov v Evropi. Trstika, pri nas je bila prisotna, posod, kjer je bila neko močvirje, se upravlja Trstika. To je en moj objekt, ki ga poznaje prikazal, kjer smo dali tako kratkanjo izolacijo, preko bi je idealno prizvan med. Ko sem nekoč delal še inženiring, privat podjetje, leta tam 94, 2000, sem nekaj starih šolin objektov postrešil, odpiral in smo jih izolirali, sem našel v bistvu izolacije s Trstika, lesne vlaknene plošče, z betonom prilepljen parket in pa pluto. Pa slamo, prešena slama je tudi bila. To so vse odkrivi objekti, ki so bili zgrajeni po drugi svetovni vojni. Tako da nekoč je to vse bilo, v jugoslovanskih predpisih je bilo, v slovenskih smo to prenesli, v evropskih je to ponovno. Tako da to ni čudnega skratka, to je vse nekoč obstaja in za spet obstaja in je afirmirano. Morda še en pregled, kaj se dogaja. Trakovi za podlaganje pri konstrukciji, da se ne prenaša hrup, za izolacijo proti vodarnemu hrupu. Tesnenje se ta dela drugače pod skupinom. Stavlja prediva, lanena, bažna, gre jednostavno, hitro. Produkti iz lanu. Celo obstaja prešena plošča iz slame, tu so Čehi vrhunski. Zdaj obstaja že OSB plošča iz slame, vrhunska, Nemci so tukaj zvajali na Kitajskem, kar marsikaj se dogaja. Tole konsutje se pezdirja, pa to ni vse, tega je polno, morda samo za širino. Tehnologija izolirane stare stavbe, lesen kjer zunaj, vmes je tu v tem primeru lan, Trstika, omet. Na stare hiše, ki rabijo neko difuzijo, kjer možno ohranja dihanje hiše iz prejšnjih pogojev, ne jo onemogočiti, ker potem prihajajo nekih težav, lahko s presnovo,
se naredijo taki materiali, ki so lastni tem hišam in je hiša izolirana in so dobro preverjena iz naravne materiale in odlično funkcionirana. Tudi bale same se že izdelali vaše. No, to je ena hiša blizu Garskega jezera, od enega znanega detekta, bi se tako lepe hiše se lahko delali s tem materialom, ta je kompletno slano tih bal. Teh je mnogo zelo lepih. Ne? To naraš za izziv, ker včasih tudi do kakva stranka reče, ako daj mi s tem. Blato nekaj. Vlakno brez veze. Ne, ne, zelo mnogo hiše se daje napraviti, zelo z odličnim vrstnostim. Materiali nekoč danes, to so lesna vlakna, žagovina, kuhana v ekonom bisko, sveda velike, sesekljana, s paro obrizgana, se smola raztopi, se zmeša, nastane broza kot pasov, se vren vlije, stisne in se posuši na reže. To je v bistvu lesenit Ilirska Bistrica iz tega dela lesenit, s tem, da je dodala fenolne smole. Medi Alfa je bizarski produkt, so delali v Kraljevu, kjer je dodano polje organsko lepilo, lesna vrhnjena plošča, pa ima samo lesne smole in ima nobeni dodatni lepil. Ko se to spredi, je lesna smola razporejena po plošči med vlakni in nastane čudovit izdelek. S takim profilom je idealno kot sekundarna kritina, tak profil kot to daje veliko hiša, veliko hiše uporabljajo za tanko slovno kontaktno fasado, ki potem zgleda tako. Ne? Preko tega se potegne samo tanko slovno kontaktno fasada, fenomenalno. Ima odlične dinamične lesnosti, paropropusne, skrte depozijske, tudi zelo veliko vlage lahko shranje. Ti materiali lahko shranijo do 300 krat več vlage, od običajnih materijalov na istih mestih. Tako to je ta vidik, produkt star tam okrog 110 let drugačne. No, pa še nekaj je spravo 110 let, ne? Celuloza, časopisni papir. Mašina, mislim, da z 19-o, ne piše, 10-15. Zapihovanje celuloze. Izjeda, recikliran časopisni papir, lahko se tudi sesekljana vlakna, odlobadelja napadenih iglov, skratka lahko tudi zelo malo predstavljajo pred nekimi temi ne, dodatki, kar so mene spraševali vsa leta, ko sem to važno prodajal. Obstavlja tudi čisto naravna vlakna, se vtiha na to konstrukcijo, glede za polno vse prostore, sve to treba znati, ne gori, samo tli, pihuje se na ta način, ali pa tudi mokro. Kot en od zanimivih materialov, ki je bil nekoč aktualni, je danes spet in predstavlja glede toplotne akumulacije in izolacije optimum, sve tudi glede cene. S ceno prihajamo tam na nivo grejene stekljane valne. Kje so še naravne materiale, seveda les, kot pamne vloge, morda to tri različni vidiki, polmasivni les, tako da imamo nekaj pokončno postavljene lamele, kje lahko brusimo zelo dolgo, tu da se brusimo samo do telesa, pa potem se pride prvo. In pa industrijsko pripravljen parket, glede, v eni smeri, sem rekel, drugi smer je potem pa končni stoj. To je tako najbolj mirno, kjer ga v bistvu nalažje položimo. Ne, to je klasičen detalj. Sve nam povedno to. Morda samo kad zemimo, sve sem to na svojih objektih strani, da to tako polagam, gledaj, tu se pribija ljubijači, ne tu. To kar vsi točne jedan se gavljaju, 2 ure pa parket gotov, ne? Potem pa se vedno tole odlomi. Tu je bilo vedno vremena, nikoli tam. Samo ti imaš pozornosti potrebno, da imaš dela, da ne poškoduješ vidnega robu. Zato vsi tu zabijajo, ker tega robu ne more poškodovati, če tu zabijajo ta rob nevarnosti. Se pravi, 1 ura več na 100 kvadratov je pomembnejša izboljšava. Tako kot zanimivost, to zgleda, poznate. Oljeno voskam, pridemo še od tega, s čim lahko to delamo. Če zdaj vidimo, da damo neko poliuretansko lepilo, ki je poliuretano zelo velik okoljski vtis, je pa najbolj žilavo, najbolj močno, kar se večinoma počne, ni to ravno trajnostno. Ne? Spodaj vidimo les narave, ne? Ki veže CO2 in je shranjen, to pa damo preko poliuretan in izničimo vso prednost lesa. Se jaz večkrat pošaljem, dajte ta peto na jesti, pa preko poliuretan bo cenej in lepše. In olej, ne? Ponovno doživlja renesanso, sestavljen iz teh elementov, mislim, iz teh snovin, z popolnoma naravnim materialom, s čuditimi vzorci, ne broj vzorcev, tako da ne je neko talna vloga, namreč pri stavbah, ne, zakaj vam to kažem, ne pa betonom, pa obečnih prekrat in tako dalje. Pri stavbah pridemo tudi do tega, da če mi stavbo zgradimo, bodi si neki tradicionalni čudit, betonem peka, ne vem,
kar pač smo poznali v industrijski dobi, ali pa to naredimo malo bolj zlesalo, pa malo več opeke, kjer večina stroke misli, da odmik od tega netrajnostnega v trajnost je tu. Pridemo pa do tega, da v 50-ih po 100-letnem ciklu življenja stavbe, pa največji okoljski otisk pustijo vse notranje obloge. Ne konstrukcija. Tiste priročniku mislim, da je en graf, kjer je prikazano, kako tepih v 100-letih življenjske dobe ene stavbe je mnogo, mnogo bolj pomemben kot betonska konstrukcija nosilna. Če je v 100-letih okoljski otisk betona samo 7% celotne otiske, primarne energije, ne? Če je 100-letih stavbe samo 7% pade na beton, bo padao več kot 30% v 100-letih na tepih, ker tepih zamenjamo mnogo krat. Beton enkrat zgradimo in tam stoji 100 let. Ne? Če pa obloge menjavamo, ne? To je vidik, ko je še ne broj, zato vam prikazujem te materiale, ki lahko pri okoljskem otisku, pa pri celoživljenjski dobi stavbe, mnogo, mnogo več pomenijo kot pa to, kako zasnovati osnovno ogrodje stavbe. Ker mi smo navajeni na osnovno ogrodje, pa na izolacije. Vse ostalo pa nekako je oprema. Ta oprema je z vidika trajnostnosti lahko mnogo, mnogo bolj pomembna kot pa tisto prvo. Iludati materijal je ena paleta produktov. Ne vem, koliko se to zavodala življenja, pa skratka struktura v prizu, da se tudi blizgati na kakšno bolje podlago, ali tak nek interijer, kot to vredno poznate. Nalačni kažem, apnene malte pa cementne pa malčni, ker poznate. Je tudi lahko več ali manj polju prijazno. S tistimi parametri se vidi, kaj je kakšno. Ampak to vam kažem, kar je vredno manj prisotno za motivacijo. Barve so tiste, ki so seveda direktno povezave na koncu z enami notami, ne, z našim zdravjem. Tiste prvi področje, kaj so naravni bleni. Nekoč in kaj so lahko še danes, se možete pregledati. Vodotopne barve, ne? Vodne barve so sprejeli kot, bom rekel, standard takrat, ko je v Nemčiji bila zadnja tožba, brez pritožbe na zadnji inštanci sodišča, dobljena leta, mislim, da 1995, so sindikati delavcev v lesno predelovalni industriji tožili delodajalce zaradi vpliva na zdravje, so zahtevali profesionalno bolezen. Takrat so prišli vodotopne barve, so lahko topila, umaknili. Ampak v tista so zamenjali topilo z vodo. Ampak v tej vodi je pri ekoloških vodnih barvah še vedno pigment, pa strejevalec, pa podaljševalec vezanja iz naftnih derivatov. Skratka, ni se mnogo spremenilo. Vse v bistvu ne izboljšal glede draženja dihal in glede enega vidika, drugo se pa ni spremenilo. Ne? Pri biobarvah, pa pri popolno naravnih barvah so vse spojine lahko čisto 100% iz narave, na katere je človeško telo navajeno skozi življenje v narave, skozi zgodovino in sve da obstaja. Pri nas tudi belinka in jug, kaj znajo to napraviti in že imajo vsi to proizvodnje. Tako da, toliko da samo barva. Ne? Od popolnoma sintetičnih do popolnoma 100% naravnih mesec popolno stopnici. Parametre teh barv sestavljate pri projektiranju skupaj, pridete do tega koliko tistih VOC, ne, lahko klofijo organskih sklenij, boste imeli v stavbi, koliko boste imeli v trajnostnih prostorih, kako bo tepljeno na zdravje, ali bo to izmerjeno potem vredo, pa bo stavba dobila tehnični pregled, ali pa ne bomo. Najbolj je to povezano s paketi, z postavljenim vlogom in z barvom. Samo nekaj za motivacijo. Popolnoma barve na bazi silikatov, čisto na bazi iluce, barve na bazi tnenca, tako lahko zgleda osnovne sestavine, to samo en vidik, najbolj pač najbolj napredne firme v Evropi, ampak je že več, tako da se da raziskam. Evo, zdaj pa samo še, koliko mi čas časno? Skoraj lahko. Ni več, ne? Nekaj primerov, ne, iz prakse, mislim, to je, ja, to imam zdaj zadnje podala, ja. To sem jaz sam delal, ne? To je tisto moja hiša, moja zgodnje koč, stresena konstrukcija, desno v ene ploče kot sekundarna kritika. Morda samo par tak približkov, kje vse se to lahko pojavlja, da boste dobili širino, pa da se boste upali, pač napravi vse, kar se že želite, vse se da napravi. Tesnenje, ne? To je tu. Zrakotesnost je zdaj samo omevna, jaz sem to delal 96. leta, 97. v bistvu tesnenje vseh predorov, vedno tako je hiša zgleda znotraj, preden so šle, je šla sekundarna izolacijska radina. Lesne vtene plošče,
fasade, v strehi. Naravni materiali so še nasutje za hrup v lesenem stropu, za govorni hrup. Ne? Rabiš maso, da zadušiš frekvence. Za udarec rabiš pa nekaj lahkega, da prekineš stik. Skratka, tako odplavajoč jeznik je lahko suhomontažni jeznik na polno učino. Lahko je tudi mokr s tem materialom. Pesek je pri nas naprimer prisoten, bi vas tudi domnevam, suh se tudi prečer, presejan, zasejan na krivuljo, sem zgotovil, kateri ima namen porozni delce, namen prašni delce, skratka namen poroznega, namen zračnega prostora, se pravi, da največ zaduši hrupa, nima prašni delce za ugradnje, in sem pisal to sam prejeval in je to gledalno. To pa če pri nas prek Murje imamo tega peska, koliko hočete. Stensko grete prstika na kosmato paš, to je na sardak, pa potem preko ilo na tometlo, koje je tudi tako nemoj. Pa poslikava s popolnoma naravne barvne. To je še nekaj slik z moje hiše, od naše hiše, kako je potem pozneje nastalo Ratovo. En drug projekt, tako hišo smo spravili nazaj že k življenju. Početek v tej fazi smo posejali svoje slamo, pokrili z lesko dušivami, imeli tečaje za izobraževanje marginalnih družbenih skupin, to danes imajo to socialno podjetništvo. To je bilo 12 nazaj, ko sem ta prej izvrnal, prej Murju, smo učili ljudi tradicionalnega stavarstva in zato pripravili učni program in to verificirali pri Zavodu za zaposlovanje kot uradna prekvalifikacija. In to obstaja. Se pravi, brez posebnih kakšenkoli se lahko po enem programu prekvalificirajo v to, da znajo tradicionalne stavarske veščine in lahko celo to počnejo od spet kakor tega delavca. Enako smo razvili učni program njega kulturne krajine. Obrazovanje drevja, čiščenje starih sadovnjakov, košnja, ekstenzivnih mokropnih travnih in tako dalje. Tudi to je uradna kategorija, morda vam za razvojne agencije to je zanimivo. Ampak to imate v okviru NPK-jev, je tole, ali je to po sebi, da je poklic? Pa je NPK. Nacionalna poklicna. Ja, mislim, da je to je. Hvala. No, potem smo to počeli v teh hiši tako naprej, noter prstika, omet, zagrejen, zunaj metalno sem že pokazal, to so zidaki, iz zemlje, zmešani s slamo in flebelom, sušeni na zraku, kot predeljne stene. Zunaj, pored nastava kak hiška, mišla je bila ekološka kmetija, kjer smo se naučili, kjer smo rešili eno starost hišo, napravili ekološko hišo, naselili dve osebi, steže zaposlili in zraven 2 hektara kmetijske površine. To je nekaj malo novega, stavna dediščina, ena stavba, tam, ko se gre pod nas v Moravske Toplice, stara šola, je bila sesuta, je razvojna agencija kupila in potem smo jo predelali znotraj z naravnimi materiali večina. Spet nekaj segmentov samo sekundarna kritina, da se debeli lesni plakne, vnotraj trstika, notranja izolacija, popolno obrizgano apneno malo. Notranja izolacija, to, ko boste počeli, izolacija zaščitenih stavb znotraj, točkovno lekli plošče gor, dela stekleno volno odpada. Pride topel zrak iza izolacije, tako je na hladno površino kondens, kaplja dol, parket zgnili na fasadi, pa čez 5 let se omrušči baro. Mora biti polno prilepljeno, nikjer noben topel zrak z parom ne smije biti iza, tudi pri ptičnici ne. Skratka, notranja izolacija se posebno zgodila, to sem že nekaj tu delal, in vbrizgali smo v bistvu, ne, apneno vanto strojne, potem polili na te ploščo, vse poje zadesnili, in potem je bilo vsem žal, ko smo to ometali in na koncu je to tako izgledalo. Še nekaj detaljev. Pod strešje smo izdelali, podali sekundarne nosilice, nasuli konopljen brezdir. Tudi v medetažni konstrukciji smo to naredili. To je pod strešju, to so zdaj zaposlene v razvojne agencije v teh osnovnih prostorih. To je bolj prizidek, če tam vidite staro šolo, ki smo rešili, to je črnogradne gasilske garaže, in so potem čez nekaj let spet nekaj sredstva predobili, smo potem naredili en center, ki vam zapravljate tudi tako objekt, kjer smo v bistvu polno tehnologij, nizkoenergetskih pasivnih, obnovljivih vir energije, samo obnovljivih vir energije, imamo to inštalirali in naredili polno materijal. Dostavno vojo se v bistvu samo naravni materiali razvoj po izvrtošče, pa nekaj kar inštalacije. Malo smo to razširili, podaljšali, poleg četvrtega stran,
Tudi v drugo smer smo uspeli malo se spogajati za zavod za spolniško varstvo, smo malo povečali, smo lahko dobili dve etaži. Zgoraj se je zmontirala montažna hiša, 44 metrov celo, se pasen standard, najboljši bio od podjetja Lumar. Potem smo naredili sve, to je zgoraj ekstenzivno zemljitev, koraj za nekaj fotovoltaik, razumno nekaj scelarnih kolektorjev. Okvir za lesena okna, to kar je tu, ne, je lesen. To se občano dela z aluminijem, ali z nekaj kolektorjev. Stavno pohišče pod velika, bivši Marves, smo njihovi proizvodci okna stavne počištva. Mi se upali tega napraviti, kar smo pač potvili, kako ti detalji izgledali, smo napravili masivno konstrukcijo, zasteklili znotraj in naredili zasteklitev. Namreč še najresnije, če je to center za biogradnjo, pa naredimo celo steno z aluminijem. Aluminij je najbolj potratna kovina glede CO2, pa glede primarne energije. Zato si lahko uporabil aluminij, ampak možeš potem nekaj druge prišparati. Skratka, tu smo naredili tudi zlesen, ker sem pač to dosti videl in vse to naredilo. Znotraj smo potem stebličke oblekli z letvami in naredili notranje strine, tako da se je dobro. Vse prezračevala fasada, nekaj detaljev, to, kar se ponavadi manjka na naših objektih. Na koncu je nastal tak kubus, kjer je spodaj center za obnovljive vire, daljinsko ogrevanje na sekance, botna črpalka, voda, voda, prezračevanje s pohlevanjem, predgretje za prednike sončne energije, ogrevamo te dve stavbi, cerkev, župnišče in vrtec. Vse skup se procesira tako, da v bistvu se vklapljajo tisti viri, ki so takrat najbolj primerni najcenejši. Zgornji etaž je, koje so prikazani naravni materiali za gradnje. Tukaj tudi to smo namreč razširili v to smer z lesenim stropom, pa naredili potem mokre estrike na lesne vrtnene ploče, ne na kamen volna, pa na stirobor, na lesne vrtnene ploče, tudi je seveda. Inštalacije zasuli s peski istimi kot krej, zato da ni nobenih reš, pa nič ne mora dogajati s tem materialom, to ponavadi pri vseh estrikih so lukni spodaj. Na ta del je potem na estrik prišel pečni tlakovec iz regije, olje, 100% naravni olje. V obstoječen stropu, ki je bil tam, da smo dali suhno montažno konstrukcijo, da ne bi preveč prevenjali z novim estrikom, ker to je takoj 125 kg kvadratov, brez potrebe. Ekspandirana glina kot nasutje, potem slepo paš in končno pot. To je notri zdaj razstavišče, učilnica, ko se imenuje, in to je zdaj center kositi. Mislim, da se ne bi končal, evo. Ne gre krajše, jaz imam tega še za 3 dni. Zdaj, da smo povabila, če ima mogoče še kdo kakšno vprašanje, da ga zastavi. Draža pa je celan tu, da komuče bi povabila. Tega je še res dosti, ne se dva stane česta, res najlažje, tako kažem široko, malo se tudi učim. Projektiram, posvetujem, predavam, tudi delam z izvajalci, s projektanti, z amaterji in večine teh tehnologij, dokaj obrtniki tam na Štajerskem pa v Pomurju si niso upali tega delati, da se povdaleč, pa tako skeptično gledali, sem moral seveda sam to delati s svojimi ljudmi, ali pa investitorjem pokazal, ko jih nadušil, pa so potem pod mojim vodstvom sami delali. No, zdaj imam že 7-8 let, kar tam v shodni Sloveniji, kar nekaj obrtnikov, ki za vse faze, pa tudi po Sloveniji so že, tako da, skratka, vse to in še mnogo več se da napraviti, najti gre sliko, da smo študirati, najti mobitva. In kup rešitelje, ki morda niso v vsak dan praktično tako prisotne, ki imajo odlične rezultate, tako je gradnja, ne, vedno me vprašajo, kako je to draže. Stredina pametne gradnje vedno mora biti cenejša od tega, kar smo navajeni. Pa bom kar ilustriral, to rad uporabljam v zadnjih dve leti. V Sloveniji smo pes drago gradili, ne znam, kako je bilo pre vas, s tem področju javni objekti in zasebni. Cene so po regijah Slovenije zelo različne. Pri nas je tradicionalno, da vsaki vasi vsi znajo graditi, vsi znajo zidati. Vsak je bil dvakrat pomešalcev že skoraj zna hišo postaviti in se ljudje dodevajo sami. Ampak da prijem na javni objekti, da prijem, jaz sem kontroliral kar nekaj objektov, nekaj sklada vrtcev in šol in telovadnic, ki so bili subvencionirani kot nizkoenergetski in sem pregledoval bistvo dokumentacijo, tehnični pregled, bil zdravom prizvak v tesnosti in sem videl, kaj se je dogajalo, tudi cene sem gledal. In vam povem samo sledeče, nekaj dej cene.
najboljši vrtec, ki sem ga videl, ki je bil energetsko in tudi nasploh, ne moram svoj tarkitur, ampak je všečen, ki je bil najbolj optimalno sprojektiran tehnološko, fizikalno, energetsko, je koštal manj kot 1000 evrov po kvadratu. Manj kot 1000 evrov po kvadratu zdal pomret. Najslabši je pa koštal 2500 evrov po kvadratu. Tu v mestu se naj vsako stroke najde svoje nivo dela. Skratka, lahko je mnogo ceneje, ni nujno da je draže. Tudi vse to zdravne materiale iz bolj lakšo gradu je lahko cenejše. Socialna naselja, socialni stanovanj v Innsbrucku 10 let nazaj, pasivnem standardu, 22% cenejše od takvarnega poprečja. Frankfurt, že 6 let uradno sklep mestnih oblasti, vse stavbe gradimo samo v pasivnem standardu, vsa socialna stanovanja po letu 2020 ne bodo izstavljala računa za elektriko, za energijo, za ogrevanje. Novogradnja je 4 leta nazaj koštala 950 evrov z davkom vred. Popasljeni standardni, na ostrovanski bok, v Frankfurtu. To so take radikalne, pa še več je. Hočem reči, po cenah, v bistvu moramo mi Slovenci to prekristalizirati, tako mislim, da je prav prišla, da se s temi spuščajo, škola, da nimamo vse dela. Štari imajo manj, dohodka, gradovištvo, mislim, da imamo zelo veliko zadela. In bomo imeli zelo veliko zadela prihodne desetletja in to gre na mnogo bolj pošten način, tako da to sem drage, kar sam povedal, glede cene, ker malo si bilo predsotke, kar to nekaj desetletja. Nekaj nove, kdo bo to plačal. Lahko je cene.